Gremo Maribor! Prijateljski testni obračun proti udeležencu letošnje Lige Evropa se je končal z visokim porazom. Na koncu je bil Šturm boljši s kar 5-1, predvsem po zaslugi črnih 5 minut na sredi prvega polčasa. Dvoboj je med drugim zaznamoval debi Alena Dizdarevića in pa Nigerica Išeka Kajodeja Rafija, ki sta prvič zaigrala v vijoličnem dresu za člansko zasedbo Dizdarević. Edini gol na tekmi za Maribor je iz 11 metrov, ki je v drugem polčasu dosegel Rok Sirk. Tekma pa je bila žal v znamenju tudi poškodbe Tineta Čuka. Vsi najzanimivejši trenutki tega obračuna v nadaljevanju. Reprezentančni premor se nadaljuje tudi naslednji teden, naslednja tekma pa prvenstvo na proti Gorici v nedeljo 2. oktobra.